Zadnji teden je bil v Budimpešti kongres svetovnih konzervativcev. Slovensko demokratsko stranko pa je na tem kongresu zastopal predsednik SDS Janez Janša. Za katerega je Orban rekel, da je večni predsednik slovenske vlade? On je rekel, da je Janša za njih, torej zanj, predsednik vlade tudi takrat, kadar ni predsednik tudi vlade. Tudi takrat, ko ni, seveda. Ravno zaradi tega, ker se vedno vrne. Naš Janez Janša, ne, se druži in paktira za skrajno desnico in ga tudi v bistvu zmerna desnica in zmerne stranke ne spustujejo, ne cenijo preveč. Nima takega ogleda v Bruslju. On seže očitno le do Budimpešte. Do Budimpešte je kam dle pa malo težko. Dobrodošli v novi epizodi Reporter podcasta. Moje ime je Silvestr Šurla. Z mano je danes kolega Igor Kršinar. Dan. Pozdravljen. Kar nekaj časa je, kar so bila nazadnje tukaj, zgodilo se je kupica stvari. Še kupica se jih bo. Ampak začela pa bi zadnji teden je bil v Budimpešti kongres svetovnih konzervativcev. Tako je. Viktor Orban ga je organiziral, Slovenijo oziroma Slovensko demokratsko stranko pa je na tem kongresu zastopal predsednik SDS Janez Janša. Za katerega je Orban rekel, da je večni predsednik slovenske vlade, ker vedno, ko odide, potem pride nazaj. In tudi, če ga levi, odstopijo. Ne? In ampak on je rekel, da je Janša za njih, torej zanj, predsednik vlade tudi takrat, kadar ni predsednik tudi vlade. Tudi takrat, ko ni, seveda. Ravno zaradi tega, ker se vedno vrne. Samo, ni to problem, politiki govorijo, da so večni, a ne? Ker v demokraciji običajno so politiki zamenljivi, ne pa večni. Večni vemo, kje so razni avtokrati. Recimo, večen hoče biti Vladimir Putin, pa večen je tudi Orban, ne? Ki je že več kot 10 let na oblasti. Ja, in večen je tudi Janez Janša, ki je že več kot 30 let predsednik SDS, ne? Ki je bila ne prvo socialdemokratska stranka, ko jo je prevzel, zdaj pa je to stranka skrajne desnice Slovenije, ne? Če gledamo samo kratice. Kdo se je pa zbral tam vse? Ja, se ravno to hočem povedati. Tam se je zbrala cela druščina skrajnih desničarjev. Tam je bil recimo Gert Wilders, nizozemski skrajni desničar, ki je zmagal tam, relativni zmagovalec nizozemskih volitev. Potem je bil predsednik flamskega bloka, ki je prav tako skrajno desen. Potem so bili predstavniki Salvinijeve lege, predstavniki fronte, ki je ustanovila oziroma ki je prevzela Marine Le Pen, pa zdaj predala nekemu mlajšemu slamnatemu predsedniku. Torej tam se je zbrala druščina, ki je v preteklosti financiral potalno Putin. Vladimir Putin. Tako. Z namenom, da bi razbijal Evropsko unijo. Evropsko unijo. Ker vse te skrajno desne stranke so proti Bruslju. Tako, to se je značilno. Ne? Za Putina je pa v interes, da je Evropska unija čim bolj šibka. Tako, in sej, te recimo za Salvinija, pa za recimo Lepenovo je znano, da je Putin financiral, tudi recimo za Mađare. Kaj pa v tej družbi dela potem Janša, ki se ima za takega proevropskega politika? Jaz ne vem, ne, sej, že to recimo, ne, ko sem domenil te stranke, tukaj sta še dve skrajni stranke, recimo španska skrajna neofašistična stranka, ki se pozdravlja z dvignjeno desnico in potem še zdaj neka nova stranka iz Portugalske, ne, Šega, ki se imenuje, ne, ki je podobna skrajno desna stranka. In ok, jaz razumem, ne, tukaj je bil potem še, so bili še Trumpovi predstavniki. Trump celo nekdani premier Avstralije je bil tam. No, ne vem, kaj je on tam iskal. Ne, po mojem mu ni čisto povsem jasno, kakšna družba je to, ker se predstavljajo za konzervativce. Ne, recimo tudi republikanci. Za Trumpa je itak znano, da Trump nekak, bi rekel, občudovalec Putina, ker bi sam rad bil ameriški Putin. Ne. Videl sem neko sliko na družbenih omrežjih, ki so jih publicirali predstavnike SDS-a, ni bil tam samo Janez Janša, bil je tudi Žan Mahnič, pa še neki strokovni sodelavci iz njihove poslanske skupine. Žan Mahnič je držal v rokah pa nek strokovni sodelavec fotografijo oziroma prečrtano
Bidna in tele predsednice Evropske komisije. Ja, se to vse pove, kakšna je ta stranka. Ne? Komu je v interesu, da pade ta Biden in recimo sedanja komisija, sedanja sestava komisije? Von der Leyenove. Von der Leyenove, ne? To je v interesu Putina. In to je pri interesu skrajne desnice. Oni si želijo imeti koalicijo skrajno desno. Ne, se pravi. Ker zanimivo, zdaj smo mesec pred evropskimi volitvami, vemo, da Putinovi iz Kremlja marsikaj počno, da bi vplivali na te volitve, tako kot so na ameriške. A ne? Tukaj nimam sem v mislih teh kibernetskih napadov, ampak tudi širjenje raznih lažnih novic in propagande preko družbenih omrežij. Mislim, da je pač ta kongres na nek način tudi neko predvolilno notoma v tej kampanji, ki se pravkar pričenja. In tek, omenja se zdaj že kandidati, ki bi bili novi predsednik Evropske komisije, med temi kandidati, poreg von der Leyenove, je tudi hrvaški premier, ki je nedavno slavil zmago na parlamentarnih volitvah, Andrej Plenković. Andrej Plenković zelo visoko kotira v Bruslju, ne? Neprimerno ja. Više kot Janez Janša. Ne? Ja, predvsem je treba še nekaj omeniti, da je Andrej Plenković recimo lani pred pol leta pojavljal tudi recimo v opciji kot možen generalni sekretar NATO. Dejansko Andrej Plenković je zelo cenjen v bruseljskih krogih, omenja se za najvišje funkcije, če recimo ne bi bil predsednik Evropske komisije, bi bil karkoli drugega zelo visokega. Medtem ko naš Janez Janša, ne, se druži in paktira za skrajno desnico in ga tudi v bistvu zmerna desnica in zmerne stranke ne spustujejo, ne cenijo preveč. Ne. Nima takega ogleda v Bruslu. Kot si skuša pa predstavljati. Ma pa on seže očitno le do Budimpešte. Do Budimpešte je kam dle pa malo težko. Ja, je pa zanimivo, ne? Če tle primerjava Hrvaško HDZ, stranka se je v bistvu repozicionirala, neko skrajno krilo se je odcepilo, ne, nastala neka nova stranka. Domovinska, neobojinsko gibanje. Ja, in je šla bolj proti sredini. Ne. Pri SDS v Sloveniji, ki zaseda največji del desnega prostora, se je pa zgodilo ravno obratno. Tako je. Tudi poslanec Branko Grims, ki nastopa na listi za Evropski parlament, kot kandidat številka 5, ima zdaj turnejo po Sloveniji in on je zelo ta razvoj naredil iz nekega socialdemokrata, tam konec 80-ih, začetku 90-ih, nekega skrajnega desničarskega populista. Ja, in takega poslanca bomo mi verjetno poslali v Evropski parlament, kjer bo razlagal vse razne čudne teorije, med drugim, kot je nazadnje govoril v enem od svoje predstavitvi v župniščih, kjer predstavlja svojo knjigo in svojo kandidaturo, ne, ki je rekel, da pač da če bomo ustavili globalno segrevanje oziroma če v primeru zmanjšanja globalnega segrevanja, da bodo rastline nehale proizvajati dioksid in fotosintezo, ne, in da bomo vsi izumrli. No, postiva te neumnosti, ne bova delala preveč reklame, ker ni vredno. Ne. V Sloveniji zadnje tedne pretresa afera ustavnega sodnika Klemna Jakliča. To zadevo smo nekako začeli v Reporterju in sedaj vsi tisti, ki so se na desnici Trumova postavili v bran ustavnemu sodniku, dvojnemu doktorju, govorijo, pišejo, da je Reporter začel neko gonjo, ampak tukaj bi zrabil to priložnost, bi pač povedal nazadje, kako je do te zgodbe prišlo. Mi smo 2-3 tedna nazaj objavili na naslovnico njegovo vilo, nepremičnino, ki jo gradi na obronkih Polhograjskega hribovja, zelo blizu Ljubljane. Slučajno smo prišli do neke informacije od enega od domačinov, tam iz tiste vasi Gabrije, da ustavni sodnik v tisti vasi že nekaj let gradi hišo in smo potem poslali tja fotografa, da bi to nepremičnino slikal. V Reporterju smo
v 16 letih obstoja objavili že na stotine razno raznih vil. Ne. Nekateri celo pravijo, da imamo fetišne nepremičnine. Pa vendarle, hočem reči samo to, da pač objava te njegove nepremičnine ni bila nobena politična zarota, kaj se je pa potem nadaljevalo v drugih medijih, pa druga stvar. Ne. Vemo, ko se enkrat začne ta snežna kepa valiti, ne, se marsikdo priklopi na njo, ki ima pač takšne ali drugačne interese. Ampak mene kot avtorja tega članka takrat so zanimala samo dejstva in sem koliko je toliko neutralno tudi napisal ta članek, ne, me ne zanimajo te politične implikacije. Me pa seveda zanima kot vsazga, ne, odkje je javnim funkcionarjem, vemo, da tudi ustavni sodniki nemajo ne vem kako velikih plač, ne, da pač znašajo tam 5000 evrov bruto. Ne. Recimo sredstva, da si gradijo take luksuzne objekte. Vendar to ni stvar novinarjev, da bi pač preiskal, mislim, je po ene strani je stvar, ampak v normalnih državah je to stvar davčne uprave. Naprimer v Nemčiji preverijo izvor premoženja davdavkarija pri raznih politikih in je dokazno brema potem na njih, da oni dokažejo, a ne, odkje jim ta sredstva. Vemo, da na tisti nepremičnini je upisana neka hipoteka pri banki za neto posojilo v višini 250 tisoč evrov, ampak smo govorili z nekim arhitektom, nam je povedal, da samo gradnja tako velike vile, mislim, da ima tam preko 749 kvadratnih metrov bruto površine, stane taki grobi oceni med milijonom in milijon in pol evrov, a ne, brez opreme seveda. Tako da, jaz sem tudi, ko je fotograf šel na kraj dogodka, recimo temu, ne, je srečal ustavnega sodnika tam, ki je pač imel je delavce na gradbišču hiše, in on je bil seveda presenečen in je hotel tudi Klemen Jaklič govoriti z zgornjim urednikom in potem ga fotograf dal na telefon in Klemen Jaklič je prva, kar je rekel, ne boste objavili te nepremičnine. Pa sem jaz rekel, kako ne bomo objavili? Mi v Reporterju smo objavili že na stotine teh v 16 letih, plus potem je nadaljeval, ja, jaz pa nisem, veste, Milan Cvikl, a ne. Ja, ne, niste Milan Cvikl, ste pa Klemen Jaklič, a ne. Ne vidim problema v tem, a ne, se objavlja te hiše, na vse zadnje Google pa Apple-ova aplikacija, a ne, so objavljene na vsakemu na doseku roke na mobilnih telefonih, a ne. Hodijo tisti Googlevi in Apple-ovi avtomobili po Sloveniji kot drugod po svetu in snemajo hiše pokrajne. A ne. V tem ne vidim praktično nič spornega, ne. Ker zakaj pa bi nekdo skrival premoženje, ker je tako v Sloveniji, se ni sporno, da ima nekdo neko premoženje. Ne. Ampak v Sloveniji med politiki in pa temi javnimi funkcionarji je neka folklora, da ti moraš biti reven, da ne smeš nič imeti. Ne. In mislim, kdo pa bdi nad tem, ker vemo, da tle polje korupcije je kar veliko, imamo neko KPK, v kateri so ti razni funkcionarji od politikov do sodnikov dolžni prijavljati premoženje, vendar nihče tega ne preverja. Ne? Ti se recimo, mi smo ta teden si ti preverjal pri teh evropskih poslancih, a ne? Ja. In si naletel na težave, ne? Ja, v bistvu, kaj je tukaj problem, ne? Evropski poslanci so nekako izuzeti iz slovenske protikorupcijske zakonodaje, ker so nekako, ker je za njih pristojen Evropski parlament. Se pravi, oni so dolžni prijavljati svoje premoženjsko stanje Evropskemu parlamentu. In ker tega oni ne prijavljajo, ne vem, verjetno tega niti nihče od njih ne zahteva, ker oni izpolnijo zgodi nek formular o nekih zasebnih interesih. Ne. Ampak oni potem prostovoljno prijavljajo KPK-ju. Ampak zdaj, kaj je tukaj problem? KPK, ker ni pristojen za evropske poslance, ne more preverjati, a so njihovi podatki resnični in tudi v bistvu ne objavljale javno podatke kot za ostale funkcionarje, kako so se
kako se je premoženje spremenilo skozi v času njihovega mandata. Ne? Se pravi, oni niso pod kontrolo nikoga. Vemo pa, da se je na ravni Evropskega parlamenta v preteklosti zgodilo kar nekaj korupcijskih afer. Recimo Qatargate, pa da se spomnimo tudi na našega Zorana Talerja, ne? Uh-huh. ki so mu v bistvu, ki so ga pod krinko lobistov skušali podkupiti novinarji britanskega tednika Sunday Times. Ne? In potem je bil celo obsojen pri nas. Ne? V nekaterih državah, sosednjih državah, kot je Italija, Hrvaška in celo na Madžarskem, je to premoženje politikov in funkcionarjev bistveno bolj transparentno. Recimo, ja. Slovenija, sem pred leti nekaj iskal za nekaj sodnike in slučajno gotovo, da je na Hrvaškem recimo za vsakega sodnika piše vse premoženje, ne, kakšen avto ima, kakšno stanovanje, hišo, ne, zemljišča, depozite, delnice, karkoli lahko zveš, ne. Ja. Ne vem se, kaj se gremo v Sloveniji, to take skrivalnice, ne, glede tega. Ja. Kdo se boji, da bilo premoženje politikov javno? Ja, recimo, če se spomnimo še ene afere iz leta 2006, ko je Pavel Rupar KPK zamolčal eno stanovanje v Ljubljani, in potem se je tam sprl svojo ljubico, ki je živela v tistem stanovanju in je seveda odstopil in potem je šele na podlagi tega, ne, ker so novinari pisali o tem, da ima neko stanovanje v Ljubljani, je KPK ugotovila, da tega stanovanja ni prijavila. Ampak mi bomo nadaljevali v reporterju s pisanjem v tej smeri, a ne, zakaj to premoženje ni javno in da bi moglo biti javno. A ne? Tako je. Ker ne vidimo razloga, zakaj bili mi tle nekaj posebnega, ne? Mislim, ker problem je, recimo v Nemčiji tam davkarija upravlja svojo vlogo, ne? Dokazno breme je na strani tistega, ki preiskujejo, da dokaže, od kje mu neko premoženje. Ne? V Sloveniji davkarija, vemo, ne moramo jih tega reči, ne? Mislim pač, da davkarija upravlja idealno, da preverja vse te stvari. Ne? Vemo, da je že problem te pre KPK-ju nastal. Ampak pustva zdaj to, greva nazaj na Klemna Jakliča, kaj je še zanimivo, jaz sem takrat, ko sem delal ta članek, ne, sem seveda greš preverjati vse te baze podatkov, ki so dovoljene, ki so dostopne na internetu, recimo iPad, sem se tipkal noter, Klemen Jaklič jim je vrglo ven, da ima gospod SP, ne, in se je potem to izkazalo, da je to zna biti problema, ne. Tudi ta teden piše portal Necenzurirano, pa že prejšnji teden je Večer pisal, ne, da pri visokošolskih učiteljih to ni ravno priporočena oziroma je skoraj nedovoljena oblika, da ima nek profesor, a ne, zraven še SP. In isto velja za sodnike. Tle velja, najda so novinarski kolegi najini sodno prakso, v kateri Vrhovno sodišče dve leti nazaj odločilo v primeru neke sodnice upravnega sodišča, da je imela neke SP zraven, da je ta zadeva v nasprotju z zakonom o sodniški službi in celo zastavo. Ne? To je senat Vrhovnega sodišča ugotovil za eno od upravnih sodnic, ki je bila v tistem času, ko imela SP, ko je bila v mirovanju. Ne? Mm-hmm. Klemen Jaklič je bil pa ustavni sodnik, ne? Ker zdaj ti na SP-ju imaš lahko prilive karkoli gor. Ne? Ni nujno, da lahko imaš samo predavane. Ne? Tudi kolegi so spraševali zdaj ustavne sodnike, naj pojasnijo svoje dodatne zaslužke in 6 ustavnih sodnikov je to naredilo, ne, brez problema. Klemen Jaklič in še 2 druga ustavna sodnika pa tega nista. Ne? Tukaj ta zadeva povzroča neke sume, ne? Neke dvome, mislim, pač na drugi strani pa ustavni sodnik gradi neko veliko vilo, ne, kot bi bili na Beverly Hills, ne, pa v Polhovem Gradcu. Ne. In gotovo, ga bo kdo vprašal, ne, od kje pa finančna sredstva. Vemo, da je bil v preteklosti predavatelj na Harvardu, ne, ampak on je bil tam predavatelj, on je bil tam profesor in v bistveno niže dohodke. Vemo pa tudi od nekaterih njegovih prijateljev, so pred leti prepovedovali, a ne, da je bil živo takrat z družino v Bostonu, a ne, in da so komaj zadostovali tisti prihodki, ki jih je imel, da je pokrival življenjske stroške. Celo sami v enem intervjuju to leta 2013 govoril.
Uh-huh. Tako da ta zadeva je zanimiva, gotovo se bo v medijih še razpletala, tudi v reporterju bomo to zgodbo, kljub vsemu tem pisanju, raznim očitkom, da smo mi nek del zarote nadaljevali, nas zanimajo zgolj dejstva, a ne? Jaz sem v mestnem času dobil tudi gradbeno dovoljenje od upravne enote Ljubljana in v naslednji številki tiskanega reporterja bo do povzetki tega gradbenega dovoljenja. Zanimive stvari so notar tudi objavljeni. A ne? Ampak greva naprej. V tem mesecu je bil kongres SD-ja, dobili smo novega predsednika, Matjaža Hana. Je bilo to presenečenje? V bistvu ni bilo presenečenje, čeprav med kongresom so se dogajale take stvari, da nismo bili čist brikov povsem prepričani, da bo na koncu res izvoljena, ne? Ker ima precejšno opozicijo. Ti si bil cel dan, celo noč skoraj tam na kraju dogodka. Ja, in je bilo v bistvu res na trenutke kot v nekem zelo napetem napeti kriminalki, ne, čeprav ok. Ampak Han je to nekako taktiziral, ne? Ker on se je v bitko vključil v zadnji hip praktično, ne? Ja, Han se v bistvu ni nameraval vključiti v to bitko, a ne, ampak potem očitno so ga uspeli prepričati ta zadnji teden, da je vstopil, ker v bistvu... Ker če on ne bi kandidiral, kdo bi potem zmagal? Ja, po nekaterih ocenah ne bi zmagal Brglez, ne, po drugih Prednik, čeprav pri Predniku je to zdaj seveda vprašanje, ker precej ljudi mu je menda zamerilo to, da pred dvema letoma ni šel na polno proti Tanji Fajon, ampak se je potem nekak z njo sporazumel za podpredsedniško mesto. Aha. Pa bo zdaj Matjažu Hanu uspelo to stranko SD nekako konsolidirati po tej aferi Litijska? A je bil res proti njemu v zakulisju nekdani predsednik države Milan Kučan? Milan Kučan je v bistvu, ne da bi bil proti njemu, ampak je bil za Brgleza. Aha. In je tudi Hana nagovarjal, da podpre Brgleza, kaj česar pa Han ni hotel storiti, ne? In tudi potem, ko je Han vstopil v tekmo, je Kučan bil zaradi tega precej nejevolen. Po mojih informacijah, čeprav Kučan pravi, da se on to ni upletal, ne? Je pa nekako pomenljivo na to, ko ga je kolega Vladimir Vodušek vprašal, kako to komentira, je rekel, češ, kar so si skuhali, bodo pač pojedli. A ne? Juho, vročo. Tako. In kar pomeni, da v bistvu ni ravno navdušen na to izbiro, ampak zdaj po drugi strani, pa jaz mislim, to je tako, pač Han je nekak bolj ljudski človek. Ne? Mm-hmm. Nekak, on njega v teh lesticah dal, priljubljenosti on je najviše. Zdaj, je on zdaj, ja, on je zdaj takoj za Natašo Pirc-Musar, ne? Na drugem mestu. Mm-hmm. On v bistvu je človek, ki bi lahko bil v katerikoli stranki, bi rekel, neke vrste aritmetična sredina slovenske politike. Lahko bi bil... A levici so zaskrbljeni, ja, da bo šel v koalicijo z Janšo. Ampak tudi, če bi hotel iti, ne, v tega organi SD-ja ne bi dopustil. Aha. Greva še na koncu na evropske volitve. Največje probleme pri sestavljanju liste je imelo Gibanje Svoboda. Kako je sploh prišel na to listo in potem čudežno očel, še prednje bila sestavljena tale porodničar, ginekolog iz Postojne, Aleksander Merlon, bil je tudi nekdani poslanec LDS-a. Podobno kot je recimo prišla in oziroma niti ni prišla, ampak so hoteli spraviti Marto Kos, pa recimo Urško Klakočar Zupančič, se pravi, oni so mrzlično iskali neko osebo, ki bi potegnila. Čeprav nisem pa ravno prepričan, da cenjenega porodničarja pozna Vesoljna Slovenija, ker je pa vendarle bil politik pred 20 leti. Uh-huh. Pa tudi ne, takrat ne vem, gospod je namreč že tudi v zrelih letih, a ne? Ja. Mislim, jaz se čistko vprašam, pa ga ne poznam, a ne? Kako je sploh prišlo na misel, a ne? Pač vemo, kaj govorijo, recimo, glede Bidena in Trumpa, ker kandidirata, ne? Sta stara tok pa tok let, a ne? Da nekdo pri teh letih, ne vem, ali ima 70, se odloči, da bo bil evropski poslanec za 5 let. Ja. To se mi zdi že čudeno, mislim nekako. Ja, očitno ima za to dosti energije, ne? Potem je pa on, če sem jaz prav razumel, izstopil iz te tekme, ker ni bil nosilec, ker mu je bilo obljubljeno. Ker mu je bilo obljubljeno, da bo nosilec, a ne, in potem nenadoma ni bil. A ne, zanimivo je, da se je pripelo skupaj z Golobom, potem pa na kongresu zvedel, da pač ni več nosilec. A ne, ne vem, zakaj mu on Golob ni mogel tega povedati, ko sta se vozila v avtu. Uh-huh.
in je bil zaradi tega razočaran. Sej... Misliš, da je imela tu kakšno vlogo Tina Gaber, partnerica? To se dost špekulira. Ne? Je pa dejstvo, da je ona nekak na tistem svojem, bi rekel, zgodbi na Instagramu promovirala Ireno Jovovo. Ki je zdaj nosilka liste. Ki je zdaj nosilka liste. Ki je bila pred 5 leti izvoljena na listi LMŠ, stranke je, Marjana ja. Šarca, ki danes ni več, ki je del Gibanja ja. Svoboda. Je pa zanimivo, ne, kako so se odkrižali Klemna Grošlja, ki je v bistvu, vsaj po moje oceni, eden vrhunskih strokovnjakov za varnostno politiko in obrambo. Nekaj je tudi vedel, imel je dosti intervjujev, imel je kaj pokazati. Ne. Ampak med temi neparlamentarnimi strankami pa najbolje kaže Vesni in kočevskemu županu Vladimirju Predeliču. Tako je. Vladimir Prebelič bo imel naslednji teden intervju za Reporter. Se boste lahko prebrali, a ne? Tako, za danes je bilo od najne strani to vse, pa se vidimo v prihodnič. Lep pozdrav!